En lep pozdrav vsem, ki spremljate današnjo oddajo Dober pogled, oddajo o lovstvu. Meseca oktobra nam jo je zopet zagodel virus, zato smo današnjo oddajo prilagodili trenutnim razmeram. V Medvodah je letos odpadlo že 47. tradicionalno srečanje pevskih zborov in rogistov, zato smo pogledali malo nazaj v zgodovino teh srečanj. Zdaj pa vas vabim, da si skupaj ogledamo napovednik današnje oddaje. Prijatelji iz Društva slovenskih lovcev Dobrodob so pripravili še en prispevek, ki otroke uči odgovornega ravnanja do živali. Zdaj ima samo eno leto. Kar naprej pa psička na mizo. V zadnji epizodi zgodbe lovcev bomo pobliže spoznali legendarnega lovca Maksa Konečnika. Za konec si oglejmo še posnetke narave in živali, ki smo jih ob 110. obletnici Lovske zveze Slovenije pripravili v uredništvu oddaje Dober pogled. Lep pozdrav vsem gledalcem oddaje Dober pogled in še posebej vsem ustvarjalcem na področju lovske kulture. Komisija za lovsko kulturo in odnose z javnostmi Lovske zveze Slovenije skrbi za ohranjanje lovske kulture. V ta namen vsako leto razpišemo javni poziv Lovska kultura, ki dodeljuje pomoč kulturnim skupinam in posameznikom. V sodelovanju z usposobljenimi članicami izvajamo različna izobraževanja z področja lovske kulture in odnosov z javnostmi, ter pomagamo pri organizaciji srečanj lovskih pevskih zborov in skupin lovskih rogistov. Srečanje lovskih pevskih zborov in rogistov, poimenovano praznik lovske kulture, je tradicionalna prireditev, ki se vsako leto odvija v drugem kraju z namenom predstavitve slovenskega lovskega kulturnega ustvarjanja čim več širšemu občinstvu. Lepo mi poje črni goj, črni kos. Lepo mi poje črni kos, aj črni kos, aj črni kos. Tam zelenem bukovju, oj bukovju. Tam zelenem bukovju, aj bukovju. Oj, bukovju, prišla sta pa jagradva, oj, jagradva, prišla sta pa jagradva, oj, jagradva, da bi kosa streljala, oj, streljala, da bi kosa.
prišel sin. Ko si je bil te, špasov si, oj špasov si, oj špasov si. Oj ta jagra se soli, oj se soli. Oj ta jagra se soli, oj se soli, oj se soli. Povedati moram, da sem ponosen na naše pevske zbore in orgiste, ki z ljubeznijo do petja in igranja na lovski rok ohranjajo našo kulturno dediščino. Bogatijo lovske in druge prireditve širom Slovenije in v zamejstvu, kjer utrjujejo tudi slovenstvo. Dejstvo namreč je, da so prav zaradi naših srečanj nastala številna avtorska dela in priredbe ljudskih pesmi z lovsko tematiko. Srečanje lovskih pevskih zborov in orgistov je največja lovska kulturna prireditev v Evropi. Lani se jo je udeležilo več kot 400 nastopajočih. Prvo srečanje je potekalo leta 1974 v Globokem na pobudo Franca Keneta. Letošnje, že 47. srečanje za povrstjo, ki smo ga v sodelovanju s kulturnim društvom Simon Jenko lovski pevski zbor Medvode nameravali pripraviti v Medvodah, pa smo morali zaradi epidemije COVID-19 žal, tako kot številne druge dogodke, prestaviti na prihodnje leto. Želim in verjamem, da bodo kulturne skupine in posamezniki nadaljevali svojim poslanstvom. Da se kljub trenutni težki situaciji, ko skupne vaje in nastopi niso mogoči, kmalo spet srečamo, zapojemo in zaigramo na 47. srečanju lovskih pevskih zborov. Thank you.
Na pico bi šel so sive peči, kjer trate zelene prepivale bi. Tam encijan plav in murka diši, kjer vejah maci snov tiši. Zaspi. Na pico bi šel, kjer gams ljepoti prekrivajo moje mladosti sledi. Prav tja, kaj bi šel, kjer nje ga tako, da se poigrajo. Kako je smešno. Danes ga peljem prvič živino zdravniku, a pridete z mano. Seveda, rade volje. Čim, čim. Dekleta, gremo? Kar naprej. O, dobar dan, punce. Dobar dan. Kako lep psiček. In kaj mu je? Splošni pregled. Saj ima samo eno leto. Kar naprej pa psička na mizo. No, da vidimo ta dokument. Ima skoraj eno leto. Da vidimo, kaj je bil cepljen. Aha, to so vsa cepiva. Če hočemo iti čez mejo, moramo si priskrbeti pravi potni list in Romoleta moramo cepiti tudi za steklino. Čemu služi čip? Čip je taka številkica, ki jo da tukaj ena taka mala kapsulca in ima, vsaka kapsulca ima svojo številko. Zdaj bomo malo pogledali, če ima on čip. Preberemo njegovo številko, pod katero je on upisan. Da vidimo, kako je zdaj naše Romoleto. Da ga pogledamo. Pridi, fantek meni. Bomo pogledali malo zobke. Priden. Romoleto, se bojiš? No, malo bomo poslušali še srčka. Mi ga lahko prosim malo primeš, da ne pade iz mize. Ali lahko je sladoled? Vsako pretiravanje škodi. Tudi sladoleda lahko poje nekaj malega, ampak če ga poje preveč, govorimo nekaj več kot eno žličko, potem škodi. Sladkor škodi nam, ampak škodi še bolj psom. Oni ne morejo prebavljati tako sladkorja, kot ga lahko prebavljamo mi. Poleg tega pa škodi za zobe, škodi za črevesje, tako da raje naj ne bi dajali preveč ne sladkorja, pa ne slaščic. Mislim, tudi sladoleda čim manj.
To veste, da psički rabijo vedno vodo, ker če nimajo vode, lahko tudi umrejo zaradi toplotnega šoka, posebno v takih obdobjih, kot je zdaj, ko imamo toplo in vlažno podnebje. Pa veste, kako se psiček hladi? Tako, da predihava, da diha z odprtimi usti in z jezikom iztegnjenim. Ne? Mi se potimo takrat, ko nam je toplo. Psiček pa se ne more potiti, on nima žlez za potenje po koži, zato pa potrebuje on pljuča in pa dihalne organe. S tem, da on močno diha, se hladi. Romoleto je zdrav, zdaj ga lahko kar date dol in se vidimo naslednjič. Nasvidenje. Nasvidenje. V seriji dokumentarnih filmov Zgodbe lovcev bomo skupaj z lovci odkrivali njihovo naravovarstveno vlogo in njihove poglede na velike zveri v naravi. V tokratni zgodbi bomo prisluhnili legendarnemu lovcu Maksu Konečniku, čigar spomini nas bodo popeljali na njemu tako ljubo kočevsko. Zgodbe lovcev. Legendarni Maks. Mene je bil lov vse, nič druga, samo lov. Videl risa na cesti Rajhenov Janez Korča ob 17. uri popovdan. December sledil risa pri Debeljelki, Mrhovišče, prišel iz smeri Pragozda, nazaj smer pod stene. Kmetom nisem mogel vsem narediti dobro. Če si odkazval slab les, ni bil zadovoljen, če si odkazval debele smereke, spet nisi naredil po gozdarski liniji prav. In sem rekel, to jaz grem zdaj samo hlovstvo. In sem 64. leta se odločil, da grem v Kočevje. Kočevje sem pa dobil po sami sreči revir Rok. Najvišje gora. To je bilo pa moje največje naključje, da sem živel 25 let med volkovi, medvedi, ris. Maks opisuje, koliko odrekanja in ustrajnosti je bilo potrebnih pri zagotavljanju krme za lovne vrste. Najhujše je bilo v košnji, ker jaz sem začel kositi vse te travnike v obrobu Rajhenova, teda sem vse jaz k sebi pa za krmišče. Ne? Travniki so bili zapuščeni, bilo treba vse trne posekati, vse počistiti, kamne, vse, da si pa lahko, prej smo kosili na roko. Vse ročno košno. Pa smo dobili eno burno italijansko kosilnico, ko te je tako pajtila, da so ti vse živci popustili. Sem rekel, tega, s tem jaz se rajš na roko kosim. Prvo, kar je bilo moje delo, že drugo leto sem začel postavljati krmišča za seno. Ko sem naredil eno krmišče, ni bilo dosti, gremo naprej. Ja, 60 ton. Se nakup spraviti, pa so pomagali Janez, pa punce, Nada, pa Sonja, Marija, ni toliko. In smo se vsi mučili pri košnji, švicali. So rekli, bomo šli kdaj na Kolpo, na dopust. Sem rekel, ja, drugo nedelo. Prišla druga nedela, spet ni bilo časa. Enkrat sem šel na dopust na morje smo šli cela familija. In sem jaz 3 dni sem zdržal tam. Sem rekel, vi kar bote, jaz grem nazaj. In sem se pelil skozi revir, je že medved čakal tam na krmišču. Ja, tako je bilo. Lovci so velik del svojega časa namenili zagotavljanju preživetja lovnih vrst. Lov v širšem smislu je tako predstavljal strast, način življenja in osrednje bistvo v življenju lovca. Ruk je bil zaspan. Enkrat v žlebo sem rekel, ne morem več peljati, tako sem bil zmaten. Pa sem se pelil 100 metrov, sem se že v skalo zabil. Ker sem bil tako utrujen, pa še voziti mrhovino.
ni bilo dneva, da jaz ne bi šel s Volkswagenom v mesarijo, v tam, ko mečejo odpadke, kontejner. Noc sem zlezel pa ven metel v prikolico Volkswagena, da sem pelil v mrhovišče. Enkrat sem imel slučaj, sem noter prebiral, kar je za medveda, kaj ni. In so mi mesarji zalili cel tisto žlebojno na glavo za vrat. In jaz kaj del druga. Tiho sem mogel biti, če ne bi pa rekli, kaj pa iščeš tu noter. Nimaš kaj iskati tu noter. To je me najbolj spominil, ko sem dobil cel ajmar tiste žlemoljke na glavo. V preteklosti je bil lov na volkove dovoljen brez omejitev. Zgodbe preteklih dni govori o vztrajnosti lovcev stare šole. Volke sem pričakal, še pa še. Najbolj mrzla noč, ko je bila v rogu, nisem šel na čakanje, sem na balkonu. In je volk zatulil pod hišo, jaz pa dol, tiste mraze pa v avto. Volkswagen pa v Reichenau, pridem v vas, pustim avto, pa grem dol na Prežo en kilometer. Tam je eno lipo in tam sem zmrževal. Volka nisem več slišal. Ob 11. sem enkrat slišal, je še zatulil smer moje hiše lovske na Trnovc, pa tiho. In jaz skoraj nisem mogel do avta, tak mi je zeblo. Pridem pa domov, pa žena pravi, ti si norc. Volka čaka, zunaj volk pa tu pod hišo okoli tuli. Ja, sem rekel, tak je jaga, ne moram biti zmeraj uspešno. Zaključimo z Maksovo nežnejšo platjo in sočutjem, ki ga goji do vseh živih biti. Mene skrbi samo to. Prvo bi mogli narediti prehode čez te useke, kjer gre cesta. Naprimer Ribnica, Kočevje, Jasenca. Jasenca je tako vsek, kamen, levo kamen, desno kamen, gor je vas, tu je vas in Žvav iše prihode, ker ima okritje. In tam bi mogli narediti, vse ni tudi treba, ne vem kaga, betona dele. Ma cesne dolge položi čez pukl, pa da bo šel, pa tam krmit, bo šel Prešič, bo šel Jeljen, vse Žvav boš tam šračil. To bi bilo prvo, kar bi mogli mi prej narediti, prej da bomo rise dobili, če bomo dobili. Thank you.
je bilo v današnji oddaji vse. V našo družbo vas ponovno vabimo meseca novembra, do takrat pa vam želimo, da ostanete zdravi in seveda dober pogled